Vlada noče razkriti natančne vrednosti drugega tira. Radio televizija Slovenija izvaja cenzuro prenosa parlamentarnih sej. Ljubljani se je odprl v prvih hotelih s petimi zvezdicami. Dragi gledalci, drage gledalke, lepo pozdravljeni v današnjih novicah. Največji opozicijski stranki je SDS zaradi finančne konstrukcije in drugega tira zahtevajo sklic nujne seje Komisije Državnega zbora za nadzor javnih financ. Saj vlada Mira Cerarja očitno nesposobna natančno predeliti slovenski javnosti, koliko nas bo omenjena investicija stala. Vrednost trenutno ocenjujejo med 1,35 in 1,8 milijarde evrov, kar pa je ogromna razlika. Vlada je na današnji seji potrdila predlog zakona za sanacijo bolnišnic. Še iz letošnjega proračuna bomo tako krili kar 80 odstotkov izgub javnih zdravstvenih zavodov, kar znaša okoli 136 milijonov evrov. Davkoplačevalci bomo tako ponovno krili napake zdravstvene ministrice Milojka Kolar Celarc, zaradi katerih bo potreben tudi rebalans proračuna. Slovenska vlada je pripravila tudi izhodišča za interventni zakon, ki naj bi zaščitil pravice prebivalcev, ki jih je prizadela sodba arbitražnega sodišča o meji med Slovenijo in Hrvaško. Kaj natančno zakon določa, še niso razkrili, 35 slovencov, ki so po sodbi ostali na hrvaški strani meje, pa je sicer že izrazilo željo po preselitvi v Slovenijo. Bitko za predsedniški stolček se podaja tudi kandidatka stranke Modernega centra in aktualna ministrica za izobraževanje, znanost in šport Maja Makovec-Brenčič. Tako se je pridružila celi četici kandidatov, ki verjamejo, da bi delo lahko upravljali bolje od trenutnega predsednika Boruta Pahorja. Nad Atlantskim oceanom pa se trenutno nahajajo kar trije orkani: Katja, Hose in Irma, ki velja za najmočnejši dokumentirani orkan nad Atlantskim oceanom. Irma je popolnoma postošila več karipskih otokov. Na Barbudi je uničenih kar 90 odstotkov otoka. Po zadnjih podatkih je zahtevala že 13 smrtnih žrtev, počasi in ustrajno pa se bliža tudi Floridi, kjer potekajo evakuacije. Svoje domove mora zapustiti skoraj milijon ljudi. Samo te dni za Irmo naj bi isto območje zadel tudi orkan Hose, ki bi lahko dosegel tretjo stopnjo ali celo več. V Mehiškem zalivu pa se nahaja tudi orkan Katja, ki naj bi pozno v petek zadel Mehiko. Slovenska javnost in mediji pa lahko še vedno le ugibamo, koliko nas bo stala načrtovana vladna investicija drugega tira proge med Ivačo in Koprom. Vlada Mira Cerarja namreč na vprašanje o natančni ceni še ni odgovorila, kljub temu, da je zakonsko obvezana medijem odgovoriti v roku sedmih dni. Trenutna ocenjena vrednost naj bi se gibala med 1,35 in 1,8 milijarde evrov, med obema ocenama pa je seveda ogromna razlika. Šesti odstavek 45. člena zakona o medijih pravi, da morajo organi medijem posredovati odgovore na postavljena vprašanja najpoznajo v sedmih delovnih dneh od prejema vprašanja v pisni obliki. Na vprašanja odgovornega urednika Nove 24. TV Mira Petka in programskega direktorja Nove 24. TV Borisa Tomašiča so v kabinetu predsednika vlade odgovorili zelo površno in jo kar naprej pošiljali naj se obrnete na Ministrstvo za infrastrukturo, čeprav so po zakonu dolžni odgovoriti sami. Po kar treh pozivih informacijske pooblaščenke in po več dvusatu izmenjenih elektronskih sporočil nam še vedno niso postregli s konkretnimi odgovori. Prešali smo V oddaji odmevi ste izjavili, da je projekt drugi tri transparenten in racionalen. Prosimo, da nam odgovorite, koliko bo natančno znašala cena projekta skupaj s ceno financiranja in zakaj zakon predvideva plačevanje za čas 45 let po najmanj 30 milijonov evrov letno, kar znese milijardo 350 milijonov, če se potrebuje manj kot milijarda. Zakaj je predsednik vlade torej izjavil, da bo kilometr progestal sedemindvajset milijonov evrov, kar skupaj iznese sedemsto devetindvajset milijonov evrov. Prvo novinarsko vprašanje in sicer o natančni ceni projekta, vključno s ceno financiranja, je bilo Cerarju poslano 31. maja. Iz pisarne Mira Cerarja, ki naj bi bil sicer zagovornik pravne države, smo dobili odgovor v obliki kratkega stavka. Na to smo v kabinet predsednika vlade poslali pod vprašanja, na katera prav tako niso odgovorili v zakonsko določenem roku. Zato jim je vprašanja posredovala informacijska pooblaščenka. Ta jim je ponovno predstavila zakon, ki pravi, da so dolžni odgovoriti na novinarsko vprašanje. Vprašanje o miru crarju je informacijska pooblaščenka posredovala kar trikrat, a tri mesece pozneje še vedno nismo dobili odgovora. Lahko nas resno skrbi, kaj to pomeni za našo pravno državo in transparentnost. Projekta Severni tir. Po svojevrstni matematiki crarjevega kabineta bo en km proge stal 27 milijonov evrov, čeprav je to čista laž. Naj dodamo, da so na vladi v odgovoru navedli znesek gradbenih del, pri tem pa ne moremo vedeti, ali je vključena cena projektne dokumentacije in odkup zemlišč. Zagotovo pa to ne predstavlja stroškov financiranja, kar kaže na to, da vlada Miracerarja nikakor ne želi govoriti o vrednosti celotnega projekta, medtem ko smo sredi kampanje za referendum o drugem tiru. To vrstno vedenje predstavlja dodaten signal, da bo šlo spet za vrečo davkoplačevalskega denarja brez dna. Zato je odločitev na referendumu več kot jasna - in to je zavrnitev nesmiselnega zakona. Državna radiotelevizija Slovenija, ki mora po zakonu zagotavljati neposreden prenos vseh državnega zbora in njegovih delovnih teles, očitno želi cenzurirati ostale medije. RTV je namreč posodobila celotni sistem kamer, režijo pa iz državnega zbora prenesla kar v svoje prostore, kar pomeni, da preostali slovenski mediji nimajo več neposrednega dostopa do prenosa sej. Svojo premo pa morajo iz hrambe demokracije odstraniti do 15. septembra. Da gre za diskriminatorno in neenakovredno obravnavanje medijev, so prepričani tudi v stranki SDS ki so na predsednika državnega zbora že naslovili poziv k spoštovanju poslovnika državnega zbora glede zagotavljanja javnosti dela. Vsem medijem, ki želijo spremljati delo v Državnem zboru Republike Slovenije, je treba omogočiti enak zajem slike in zvoka. Zato je vodja poslanske skupine največje opozicijske stranke SDS Jože Tanko na predsednika Državnega zbora Republike Slovenije Milana Brgle za naslovil k spoštovanju poslovnika Državnega zbora glede zagotavljanja javnosti dela, saj je več kot očitno, da RTV Slovenija opravlja cenzuro in s tem medije spravlja v neenakovreden položaj. Nekateri slovenski mediji, Nova 24 TV, Pop TV in Planet TV so 30. augusta prejeli dopis Državnega zbora Republike Slovenije, v katerem so nas seznanili s tem, da je RTV Slovenija posodobila celotni sistem kamor, saj je te nadomestila s kamerami v HD tehnologiji, obstoječi režiji pa je prenesla iz prostorov Hrama demokracije v prostore RTV Slovenija. Razlog za prenos naj bi bil ta, da v Državnem zboru ni tehničnih možnosti, ki bi omogočale distribucijo videosignala v HD-ločljivosti. Zajem signala, ki ga producira RTV Slovenija v Državnem zboru, tako ne bo več mogoč. Mediji morajo do 15. septembra iz Državnega zbora Republike Slovenije odstraniti vso opremo za zajem signala. Vsejne sobe 209 in 212 v nos kamr na tripodih ne bo več mogoč. Snemanje bo tako možno le z monopodi. Peti člen poslovnika državnega zbora zagotavlja javnost dela državnega zbora. V prvem odstavku 102. člena poslovnika državnega zbora pa je določeno, da imajo predstavniki medijev pravico do navzočnosti na javnih sejah ter o tem obveščati javnost. Pri tem pa iz načela pravne države izhaja, da morajo biti vsi mediji in predstavniki medijev obravnavani enakopravno in nediskriminatorno. Predstavniki medijev lahko na podlagi navedenih določ poslovnika spremljajo seje neposredno v prostorih, kjer se seje odvijajo ali pa jim je spremljanje sej omogočeno s tehničnimi pripomočki, pri čemer poslovnik državnega zbora z ničemer ne omejuje, kakšni so ti tehnični pripomočki. Na podlagi 101. in 102. člena imajo vsi predstavniki medijev pravico spremljati seje ter o tem obveščati javnost. To pa jim mora biti omogočeno tudi prek tehničnih pripomočkov. Dopis državnega zbora z dne 30. augusta kaže na to, da novi način onemogočanja videosignala iz sej državnega zbora in njegovih delovnih teles ne predstavlja zgolj kršitve določil poslovnika, ampak tudi na neenakovreden način obravnava medije. RTV Slovenija ima namreč v skladu z zakonom o radio-televiziji Slovenija dožnost izvajanja javne službe pri prenosu in predvajanju vsej. Nima pa pri tem monopola in ne sme postavljati drugih pogojev, pod katerimi bodo ostali mediji dostopali do posnetkov vsej. V skladu s poslovnikom državnega zbora tako ni nikakršnih omejitev, glede tega, s kakšnimi tehničnimi pripomočki lahko mediji spremljajo seje, ohranimo demokracije, kar pomeni, da jih morajo Omogočiti postavitev kamer pod enakimi pogoji ali pa omogočiti zajem videosignala, signala sej v državnem zboru na način, da bodo ta signal s svojimi tehničnimi pripomočki predvajali javnosti. Vsem medijem morajo biti omogočeni enaki prostorski pogoji. Da je RTV Slovenija postavila nove HD kamere, tako ne more predstavljati razloga za neupoštevanje poslovniških določil, saj so do zdaj postavljene kamere RTV Slovenija pomenile izvršitev zakonske dožnosti v skladu z zakonom o radio televiziji Slovenije. Drugim medijem je bil na ta način omogočen neposreden zajem signala, kar kaže na to, da se trenutna oblast na vse kriplje zauzema za cenzuro. Javnost tako ne bo obveščena o vsem, kar se dogaja v državnem zboru. Slovenija večkrat ne predvaja določenih sej in preiskovalnih komisij, kar pomeni, da se očitno vračamo nazaj v čase komunizma, kjer je bilo selektivno izbrani, kaj državljani lahko izvedo in česa ne. Danes pa je v središču Ljubljana potekalo tudi slavnostno odprtje hotela Interkontinental, prvega hotela s petimi zvezdicami v slovenski prestolici. Investicija je znašala kar 40 milijonov evrov. Na odprtju pa je bila tudi ekipa Nova 24 TV ter novinarska kolegica Klara Filip. Danes so na uradni predstavitvi za medije predstavili nov hotel Interkontinental. Skrivnost pravega prestiža se vedno skriva v detajlih. Osopljivi razgledi, ekskluziven boj in prestižna notranja oprema in umetnost, ki govori sama za se. Tako se sedaj predstavlja prvi hotel s petimi zvezdicami v Ljubljani. Pa vendar ni vse tako lepo, kot se sliši. Namreč predstavitev izgradnje in ogled hotela je potekala kar v srpskem jeziku in to brez prevajalca. V času ogleda pa že ni delovalo eno izmed dvigal. Vse lepo in prav, vendar se moramo vprašati, koliko bomo od tega luksuza imeli domačini. Tudi po predstavitvi so nam iz hotela namenili prijazno elektronsko sporočilo, v katerem so se zahvalili za obisk, spet samo v srpskem jeziku. Postala srpska enklava do te mere, da na javnih prireditvah niti ni treba več govoriti slovensko. No, župan bi zagotovo razumel. Elegantno opremljene in prostorne sobe gledajo na središče Ljubljana. Je prvi hotel s petimi zvezdicami v prestolnici in sedaj najvišja stavba v Ljubljani. Za 165 sob, dve banketni dvorani za 500 gostov in več konferenčnih dvoran ter predsedniški apartma pa so odšteli kar 42 milijonov evrov. To znese približno 250 tisoč evrov na sobo, tako da bo za bivanje v eni od teh nedvomno potrebno odšteti kar nekaj denarja. Yeah. Sedaj se lahko pustimo samo še presenetiti. Bo luksus, ki ga hotel oceva od zunaj, trajen ali se za lepo fasado skriva ne delujoča notranjost. Kljub se mu ostaja dejstvo, da je več kot očitno hotel namenjen srbski klienteli. Upamo lahko samo, da nas na recepciji ne bodo prvenstveno pozdravili v srbščini. No, v studiu pa se nam je sedaj pridružil tudi dežurni urednik portala Nova 24 TV, Marko Puš. Marko, kaj si lahko gledalci preberejo danes? Lepo zdrav, drage gledalke in dragi gledalci. Na portalu Nova 24 TV je trenutno najbolj vroče dogajanje okoli drugega tira, še vedno namreč ni znana končna cena te pregrešno drage investicije. In ker se izjave glede cene tako močno razlikujejo, je stranka SDS sklicala. Izredno sejo, da se nam javnosti pojasni, koliko je celotna investicija tudi dejansko stala. Kar se tiče drugega, dogajanja na našem portalu, danes je bilo pesto tudi okolje Lidla na Rudniku. Nekateri neznanci so s križišči polepili trgovino Lida, ker so bili očitno irritirani zaradi njihovih etiket, s katerih so. Odzeli eh, krščanske križe. Um, Priporočam vam tudi kolumno Mira Petka, odlična kolumna. Um, včeraj je bila tudi eh, obletnica Vso, skratka, pestro dogajanje na portalu, vabimo vas, da se ga, da dejansko tudi preberete. Mnogo zanimivih novic, torej, sedaj pa si poglejmo še svetovno dogajanje. Mačarska je odločitev Evropskega sodišča glede migranskih kvot označila za neodgovorno. Sodišče Evropske unije je namreč zavrnilo tožbi Slovaške in Mačarske proti kvotam za razporejanje migrantov po uniji in presodilo, da začasni mehanizem za obvezno premestitev prosilcev za azil dejansko in sorazmerno prispeva k obvladovanju posledic migracijske krize iz leta 2015 v Grčiji in Italiji. Menimo, da je odločitev Evropskega sodišča politična odločitev. Takšna odločitev ni ne pravna, ne strokovna, ampak le politična. Politiki so ugrabili evropsko pravo in evropske vrednote. Slovaška in Mačarska sta v tožbi zahtevali razglasitev ničnosti sklepa o kvotah in se pri tem sklicovali na procesne napake ter dejstvo, da je sklep neprimirna rešitev migranske krize. Ta odločitev praktično in odprto legitimira moč Evropske unije nad državami članicami. To je nesprejemljivo pri vseh vrstah pravnih in vrednostnih sistemov. Evropska komisija po evropskih pogodbah nima in ne more imeti pristojnosti in moči nad evropskimi državami in državami članicami Evropske unije. Zato je ta odločitev popolnoma nesprejemljiva za mađarsko in za mađarsko vlado. Mačarski predsednik Viktor Orban pa je za eno od mačarskih postaj povedal, da je treba spoštovati in priznati sodbe sodišča, vendar to ni razlog, da bi spremenili priseljensko politiko, ki zavrača migrante. Orban je še dodal, da se prava bitka šele začenja. Oglasil pa se je tudi mačarski pravosodni minister. Obstaja široka paleta opredelevanja solidarnosti. Kot smo vedno rekli, ne obstaja le ena vrsta solidarnosti. Solidarnost se izraža na več načinov, od različnih pomoči, ki jih mačarska nudi, do cele palete drugih solidarnosti. Lahko bi rekli, da sodišče uporablja zelo omejeno različico izraza solidarnost, ki je ne moremo sprejeti. Proti Mačarski, Češki in Polski zaradi nesodelovanja pri premeščanju migrantov v Uniji poteka tudi postopek, ki je trenutno v drugi fazi. Komisija je trojici konec julija poslala drugi opomin in ji dala mesec dni časa za odgovor. Brez ustreznega odziva je naslednji korak tožba na sodišču Evropske unije. Po zadnjih podatkih je v potresu v Mehiki umrlo najmanj 15 ljudi, število žrtev pa stalno narašča. Zaprli so šole po državi, škodo še ocenjujejo. Oblasti so evakuirale prebivalce vzdolž osrednje in južne pacifiške obale, kjer so seizmologi opozorili, da bi se lahko cunami z več kot 3-metrskimi valovi preusmiril proti obali. Žarišče potresa je bilo pred obalo Mehiške zvezdne države Ciapas na jugu Mehike v globini 33 km. Predsednik Enrique Penjanieto je povedal, da so trije ljudje izgubili življenje pod revševinami zgradb v zvezdni državi Ciapas, sosednji državi Tabasco sta bila ubita otroka. V Jukitanu, v državi Oaxaca, pa se je zrušil hotel, poškodovanih je bilo več hiš, a smrtnih žrtev zaenkrat ne beležijo. Seizmologijo opozarjajo, da valovi cunamija lahko dosežejo obalo Mehike, pa tudi Gvatemale, Salvadorja, Kostarike, Nicaragve, Paname in Hondurasa. Potres so čutili tudi 800 km od epicentra. Predsednik Penjanieto, ki je prebivalcem nagovoril z Nacionalnega centra za preprečevanje nesreče, je povedal, da je potres čutilo 120 milijonov ljudi. Leta 1985 je v Mexico Cityju potres z magnitudo 8,1 ubil 10 tisoč ljudi. Potres z magnitudo 8,2 pa je bil najmočnejši potres v Mehiki v zadnjem stoletju. V zadnjih letih so zemljo prizadeli številni potresi, kateri med katerimi so zahtevali številna življenja. 11. marca 2011 je potres z magnitudo 9 prizadel Japonsko, to je bil najmočnejši potres na Japonskem od začetka beleženja potresov v državi. Potresu je sledil cunami, ki je povzročil tudi najhujšo jedrsko nesrečo v jedrski elektrarni Fukushima. Potres in cunami sta zahtevala več kot 19 tisoč smrtnih žrtev. Moč potresa se z vsako stopnjo poveča za najmanj 30 krat. Tako se ob potresu z magnitudo 6 sprosti skoraj tisočkrat več energije kot ob potresu z magnitudo 4. Kontroverzna vojna proti drogam na Filipinih, zaradi katere je umrlo že več tisoč ljudi, se je predsedniku Rodriguu Dutertu vrnila kot bumerang. Njegov sin in zet sta pristala na sodišču, kjer se soočata z domnevami, da sta preprodajalca drog. Dokazati morata, da nista pomagala olajšati pošiljanja kristalnega metafentamina v vrednosti 125,4 milijona dolarjev z Kitajske na Filipine in to v zameno za plačilo. A sin Pavlo Duterte in Zetmana se skrpijo obtožbe, da pripadata skupini, ki trguje z drogami, zanikata. Pri tem pa se že pojavljajo vprašanja, ali bo prišlo do krvavega pokola strani nasilne vlade Rodriga Duterta. Formalno sem se pojavil v današnjem postopku, enkrat in za vselej imam zdaj priložnost, da zavrnem vsakršne in vse neutemeljene obtožbe, ki me bremenijo. Obtožbe so se pojavile že prejšnji mesec, ko je carinski posrednik senatu povedal, da je slišal, da sta pošilko skušala pospešiti prav do tertejev sin in zed. Na to je opozicijski senator Antonio Trilanes pri preiskavi sina filipinskega predsednika obtožil, da pripada skupini, ki trguje z mamili. Dejal je, da ima 42-letni preprodajalec na hrbtu tatu, ki spominja na zmaja, kar pa je dokaz njegovega članstva v tolpi. Senator je nekoč dejal, da smo družina morilcev in da sem jaz nedotakljiv. Pavlo Duterte, podpredsednik južnega mesta Davo, je priznal, da ta tu ima, vendar je dejal, da ne more odgovoriti na trditve, ki temelijo na domnevah. Manase Skarpijo, ki je poročen z županjo mesta Davo, Saro Duterte, pa je prav tako zavrnil obtožbe proti svoji družini. Jaz sem tukaj. Pred tem odborom tukaj formalno izjavljam, da ne sodelujem pri preprodaji nezakonitih drog, kar je predmet te preiskave. In v preiskavi sem lahko na kakršen koli način obravnavan kot oseba z viri. Senzacionalne obtožbe so pritegnile pozornost Filipincev, med katerimi mnogi podpirajo obljubo predsednika, da si prizadeva za nepopustljivo vojno proti trgovcem z drogami. Duterte, ki je prišel na oblast lani, je obljubil, da bo izvedel brutalno vojno na področju drog. Od takrat je policija v operacijah proti preprodajalcem ubila okoli 3800 osumljencev, v nepojasnjenih okoliščinah pa je umrlo na tisoče drugih ljudi. Duterte je dejal, da bi bil srečen, da zakolje tri milijone filipinskih odvisnikov od drog, čeprav kritiki opozarjajo, da smrt tisočih ljudi, ki so bili usmrčeni v napadih, lahko predstavlja zločin proti človeštvu. V govoru je Duterte še spodbudil svojega sina, da se obravnave udeleži, vendar mu je svetoval, naj se sklicuje na svojo pravico do tišine. Kaj pa bi Duterte storil, če bi prišlo do zakonitega pokola, bi bil tudi takrat posebej vesel, saj je že večkrat jasno povedal, da bo tiste, ki bodo ubili domnevne preprodajalce, drog nagradil in sicer z medaljo. Bi še vedno ustrajal, da se bo njegova vojna s časoma izplačala. Sledi pa še vremenska napoved. Danes bo po večini pretežno oblačno, zjutraj ponekod megleno, na jugovzhodu bo do povdne možno še kakšna kaplja dežja. Nekaj sonca bo predvsem v buri na primorskem ter ponekod po morju, burja bo popovdne ponehala. Pozno popovdne se bodo oblaki trgali, najvišje dnevne temperature bodo od 18 do 24 stopinj Celzija. Jutri bo v vzhodni Sloveniji dokaj sončno in po večini suho, drugod bo spremenljivo, na zahodu ponekod pretežno oblačno. Predvsem v zahodni in deloma v srednji Sloveniji bodo občasne krajevne padavine, na primorskem posamezne nevihte. Toplje je bo, pihal bo jugozahodnik. Dragi gledalci in gledavke, hvala za vašo pozornost. Če čez nekaj trenutkov ne zamudite oddaje objektiv z voditeljem Juretom Ferjanom, gostil bo Borisa Tomašiča in Lucijo Ušaj Šikovec. Z naše strani pa je to za danes vse. Lep večer še naprej in nas videnje.